Zdaj pa k podjetniškim zgodbam. Naslednja ideja je vzklila kar na družinskih počitnicah, ker starovojtovi s seboj niso vzeli družabnih iger, je oče Aleksander izumil igro Les. Zdaj jo je v okviru projekta Štartaj Slovenija postavil tudi na Šparove police. Kaj to pomeni za posel, da te vidi vsa država, pa Andrej Peroša. Otroke peljati v vrtec. Ena poteza. Avtomobil, druga poteza. Postanek v prodajalni, tretja poteza. To zmaga. To je pozitiven stranski učinek igre Les. V vas bo zbudila strateškega genija. Aleksander Starovojtov. Eden izmed 12 podjetnikov v oddaji Štartaj Slovenija, ki me ni navdušil zgolj svojim izdelkom. On je stres dobesedno nadvladal. Takrat, ko je bila oddaja, sem bil v Romuniji, sem treniral z romunsko ekipo zvezo in to mi da navdih, da potem sem boljše volje, ne glede na to, kako se vrti posel. In oddaja Štartaj Slovenije in sodelovanje z veletrgovcem ponujata priložnost, da svojo dobro voljo naleze tudi Slovence. Žena je opazila, pa je poslala, je rekla, naj pogledam, pa vzamem. To mene bo ful veselil, če slovenske otroci igrajo tole igre. Absolutno podpiram to, mislim, zakaj ne, če jim uspe kle, lahko mogoče pa še tudi prodrejo tujino. Like chess, but less. Prevedeno kot šah, ampak enostavneje. Geslo, ki je spremljalo uspešno kampanjo na Kickstarterju. Ena, dva, tri. Enkrat pridem na trening in neki otroci me tako gledajo. Jaz tako, zakaj me gledajo? In trenir, ja, to je Aleksander, je bil v televiziji, zdaj otroci gremo trenirati naprej. Res, da je prepoznavnost izdelka dobrodošla, ampak to posledično pomeni več naročil in več dela. Ampak Aleksander je neskončen vrelec energije in dodatno delo njega in ekipo, ki mu stoji ob strani, samo še bolj spodbuja. Tok lajkov na Facebooku še nikoli v življenju nisem dobil. In ne samo, da bo izzivu kos, posla se je lotil s filozofijo, ki je tudi srce igre. S kar se da manj potezami priti do cilja na drugo strani igralne površine. Vsak krog ima igralec na voljo 3 poteze in prva je bila predstaviti igro širši javnosti, druga obisk kreativnega centra Poligon, tretja poteza, po enournem sestanku je bila ekipa, ki bo izdelek spravila v končno obliko, sestavljena. Je pa nekaj novega, nenavadnega, nisem... Pa ga to prvič vidim. Najbolj pomembno zame, jaz bi rad, da igro Les igra cel svet. Poleg zabave pa igra spodbuja tisti del možganov, ki skrbi, da kljubujemo hitremu življenjskemu tempu.